Meseci treningov, meseci garanja, pravzaprav najtežji meseci so končani. 49-letni Cerkničan Peter Vesel je na poti v Cape Town, v Južnoafriško republiko, kjer bo petič nastopil na največji etapni gorsko-kolesarski dirki na svetu. Cape Epic je rezerviran za ekipe, tekmovalne pare, ki so odvisni drug od drugega, saj le prihod obeh v cilj pomeni tudi uvrstitev. Izbira partnerja za ekstremno preizkušnjo je nadvse pomembna. Peter Vesel bo po lanskem 9. mestu skupaj s 27-letno Nemko Ani Helstern tokrat napadal uvrstitev na zmagovalni oder. Ani je zelo trmasta punca, no, kar je v bistvu v redu, ker enostavno ne neha, dokler res ni konca, ne, mora res kaj hudega biti. Pač mi dva največ se pogovarjamo med samo dirko mogoče, no. Me se tudi ki nasmejeva, kakšna anekdota pride, vse sorte, ampak si pravim, spoštujemo en drugega in tako da nimamo nobenih problemov, kar se tiče samega komuniciranja. Hallo, ich bin die Anni aus Deutschland, komme aus Freiburg und ich fahre dieses Jahr zusammen mit Peter Vesel die Cape Epic. Wir sind letztes Jahr schon zusammen gefahren und wollen dieses Jahr richtig durchstarten. Prvo leto sva se spoznala na sami dirki, to je bilo 3 leta nazaj, sva odpeljala eno etapo skupaj in že nekako takrat sva videla to zgodbo, da mogoče pa naslednje leto greva skupaj, tako da sva lani odpeljala svoj prvi Epic skupaj. Leto se podajava ponovno na to pot, poznava drug drugega, spoštujeva en drugega, tako da mislim, da ne bo nobenih problemov. 2012 bin ich meine erste Cape Epic gefahren, zusammen mit der Birgit Zöllner. Die ist leider an der zweiten Etappe ausgeschieden, aus gesundheitlichen Gründen. Und ich bin alleine weitergefahren. Also ich habe gesagt, ich ziehe das Ding auf jeden Fall durch. Ich will am Ende im Ziel stehen und sagen, ich habe die Cape Epic erfolgreich beendet. Und auf der vorletzten oder drittletzten Etappe kam der Peter von hinten, brumm, brumm, brumm. Und dann haben wir gesagt, ja los, komm, wir fahren zusammen. Und es hat gleich super gepasst. Es war einfach auf einer Wellenlänge, wir ein gemeinsames Team. Und als ich dann wieder zurück in Deutschland war von der Cape Epic, hat er mir eine Mail gesendet, ob ich nicht mit ihm zusammen die Alpentour-Trophy fahren möchte in Österreich. Und so kam das eigentlich zusammen, ja. Und jetzt sind wir eigentlich relativ gute Freunde, würde ich mal sagen. Also ist echt auch eine Freundschaft daraus entstanden. Und wir harmonieren auch gut miteinander. Ja, und er ist halt der perfekte Partner für so ein Event. Also ich kann mir keinen besseren Partner vorstellen. Er macht keinen Stress, er ist immer für einen da. Und ich glaube, das wird richtig gut dieses Jahr. Najbolj se bojim za kolo, pri vsej stvari. Narediš 100 kilometrov, pripravlja se celo zimo in pol, da je bilo karkoli narobe s kolesom, da res lahko rečem katastrofa, ker se moraš pred na samo kolo navaditi. Bal sem se, da je kolo, ki je poškodovano na samih letališčih, ki to opremo prelagajo, mečejo in tako naprej. Res, jaz pač se potrudim, zmeraj to dobro zaščitim, ampak vseeno me pa skrbi, če je vse ok, ampak bilo je dejansko vse v redu, tako kot mora biti. Die Stimmung, die ist recht angespannt. Also man merkt schon deutlich, dass jeder nachdenkt drüber und jeder ist nervös und auch leicht reizbar. Also ich selber auch, ich bin auch so ein Kandidat dafür. Deswegen bin ich froh, dass morgen endlich losgeht, dass die Anspannung so ein bisschen wegfällt, dass man endlich in dieses Rennfeeling reinkommt und die Konzentration wirklich nur noch auf dem Rennen liegt, man sich keine Gedanken mehr machen kann, man weiß dann ungefähr nach dem Prolog auch, wo man steht. Ja, also ich bin wirklich froh, wenn es endlich losgeht. A pred tem je treba opraviti še nekaj obveznosti v Cape Townu. Drugo največje mesto v Južnoafriški republiki, v senci slovite Mizaste gore, se je razvilo iz naselbine ob pristanišču, ki so ga na poti v Indijo za obnovitev zalog v poznem 16. stoletju uporabljale portugalske, francoske, danske, nizozemske in angleške ladje. Letos je bil Cape Town po mnenju New York Timesa razglašen za mesto, ki se ga na svetu najbolj splača obiskati. Gorski kolesarji z vsega sveta ga obiščejo vsako leto konec marca. Takrat je čas za Cape Epic in takrat vsa zahodna Kaplandija živi z gorskim kolesarstvom. Petra in Ani čakata registracija in prevzem opreme, ki jo je kljub slabi volji treba opraviti.
točno ne vem, kaj moram narediti, no, ko je dejansko slabe volje, ko je skrbi neka stvar, danes pač ne vedela, je dobra, ni dobra, kako bo to vse skupaj šlo. Je bila zelo nervozna, no, moram reči. 2 besede sem spregovoril z njo in sem videl, da pač boš, da je pa s njim primerno. In sem jo dejansko pustil, popoldne na progo sva se malo nasmejala, malo pogovorila, sprostila se je in dejansko čez drugo oseba bila popoldne. 1200 kolesarjev, 600 parov vsako leto dobi priložnost za nastop na dirki, mnogi na povabilo čakajo tudi več let in prav vsak med njimi se mora spopasti s postopkom registracije. Also ich mag sowas gar nicht. Einschreiben und die ganzen Leute und alle fragen, ob man fit ist. Und dann macht man sich selber den Druck und sieht die anderen und fragt sich, was haben die anderen trainiert? Haben die mehr trainiert? Haben die weniger trainiert? Sind die fitter wie ich oder sind sie schwächer wie ich? Also ich mache mir da viel zu viele Gedanken, ich mag das gar nicht. Bei mir ist das einfach am besten, man lässt mich in Ruhe und mein Ding machen, weil ich mag diesen Stress nicht, also ich mag es überhaupt gar nicht. Wenn da noch jemand kommt und die ganze Zeit Witze macht, ich bin da einfach nicht der Typ dazu, überhaupt nicht. Te stvari so kar stresne, no, ker je enkepenga letanja, 5 sem, 5 tja. Prevzem startnih številk, čipov, sledilcev GPS, potovalnih torb, prehrana, fotografiranje. Človek se mora pred začetkom postopka oborožiti z veliko mero potrpežljivosti in dobre volje. Se gre pač od štanta do štanta, od mize do mize. Nekje se dobi samo štartno listo, nekje se dobi torbe, nekje bone za hrano. So you haven't ordered your meals online, but then don't worry because you can still just come and pick up your meal. Like even if you haven't registered, but then obviously your options will be limited. Okay. Yes. I come after the stage and There won't be food, so don't worry. Thank you so much. Po torbe z nekaj opreme in na uradno fotografiranje je treba na drugo stran velike ploščade, a počasi bodo vse obveznosti vendarle opravljene. Enostavno si cel dan na nogah, ker v bistvu en dan pred dirko ni v redu, ampak to moraš vzeti za kup in to narediti. Popoldne je končno napočil čas za lažji trening na progi prologa. Domače okolje in delo, ki ga Peter in Ani najbolje opravljata, kolesarjenje, je seveda povsem nekaj drugega kot postajanje v dolgih vrstah za registracijo. Also ich merke einfach, dass ich ganz gut drauf bin. Es läuft deutlich besser wie letztes Jahr. Es ist ja die gleiche Runde wie letztes Jahr. Und ich merke einfach, das Training hat was gebracht und wir harmonieren gut. Und ja, es war einfach ein gutes Gefühl heute. Also ich bin echt optimistisch für morgen. Also ich denke wirklich, wir können weit nach vorne fahren. Vielleicht nicht gleich Top 3, aber Top 5 ist auf jeden Fall möglich. Ja, občutek sam je bil bistveno boljši kot lansko leto. Pač v mojih nogah je vse v redu. Ani tudi prav, da je v redu. Tudi sam sem videl, da je naredila čez zimo velik napredek. Pač mora biti sproščena in če bo sproščena na samih spustih in to, mislim, da bo hitra. Jutri pač odhajamo na štart prve etape, vse treba, da ne spoštimače. Glavno večer imam nekaj stvari že na kupu, treba bo dati še dolge hlače noter. Imam tudi dežno vetroko, vsak primer, če bo kakšen dež. Kompresijske hlače, dežne rokavice, neoprenske. Very important warm clothes. Ein wirkliches System habe ich auch nicht.
schmeiß eigentlich immer alles rein. Ja, ich denke halt einfach nochmal über alles nach, wie wird es morgen kommen. Also ich bin da echt, habe da echt Kopfkino. Ich hoffe, dass ich heute Nacht gut schlafen kann. Das ist nochmal ganz wichtig, eine gute Nacht. Ja, und am Morgen früh ordentlich frühstücken und um 11 Uhr Vollgas. Ein richtiges Rezept dafür gibt es eigentlich nicht, nein. Cape Epic 2014 je podobno kot vsako leto sestavljen iz prologa in 7 etap v okolici Cape Towna. Etapna mesta so Merendal, Robertson, Greyton, celotna dirka je dolga 718 zahtevnih kilometrov po najrazličnejših podlagah in terenih. Višinske razlike pa se bo nabralo za 14.850 metrov. Trasa bo kolesarje popeljala v najlepše predele zahodne Kaplandije z dih jemajočimi razgledi, a prav tako zahtevnimi profili. Trpljenje, znoj, predanost. Samo najvzdržljivejši in najboljši bodo čez en teden v daljavi spet zagledali rt dobrega upanja in končali epsko dirko. Ani Helstern in Peter Vesel sta na poti na prolog. Konec je udobnega življenja v najeti hiši, začenja se Cape Epic z vsemi svojimi značilnostmi, tudi življenjem pod platneno streho. Vsak s svojimi mislimi in pričakovanji. Napetost narašča. Posestvo Merendal, eno najstarejših vinskih posesti v Južni Afriki, 20 km severovzhodno od Cape Towna, je tretjič prizorišče uvoda v dirko. Že od jutra se startne rampe spuščajo dvojice, vozijo skozi upravno stavbo in na drugi strani mimogrede stisnejo še nekaj grozdja za posebno serijo vina. Potem pa jih čaka vzpon po stopnicah v nebo in kilometri posebej urejenih enoslednic. Ko se bližajo starti najboljših, je vrvež vse večji. Peter in Ani bosta med mešanimi dvojicami startala med zadnjimi. Vse delo je opravljeno, zdaj se začenja zares. Kmalu bo tu tudi odgovor, ali se je garanje čez zimo izplačalo, ali je forma dobra. I hope so. A little bit nervous, but I think it's normal. Tudi izkušenemu Petru Veselu pred startom ni lahko pri srcu. Ja, malo me je zdaj pa je malo nervoze. Tekma je v polnem teku. Peter in Ani sta vse bližje startni rampi, pred njima so startale že vse mešane dvojice, tako da bosta lahko imela dober pregled nad razpletom. A najpomembnejše so seveda noge. Brez dobre forme se lahko visoka pričakovanja razblinijo kot dopoldanska megla. Wir sind ziemlich hart gestartet. Ja, das vielleicht auch ein bisschen zu schnell. Am ersten Berg hatte ich so ein bisschen meine Probleme, aber es war auch mein allererstes Rennen für diese Saison. Nekako sem poskušal vso to zadevo nekako spraviti pravi ritem. Malo sem počakal, malo spodbujal, tako da sva približno po njih pol ure pošla v pravi ritem in potem sva začela prehitevati ostale mešane dvojice. In pač če bo za Ani še dodatna motivacija. Ko sta ujela pravi ritem, je kmalu postalo jasno, da sta dobro na poti. Brez večjih težav na progi, tudi oprema je delovala. Po živčnem začetku se je vse postavilo na svoje mesto. Das war einfach so, wir sind ja als allerletztes Mixteam gestartet.
von den guten Mixteams, würde ich mal sagen. Und wir haben ja alle komplett aufgefahren. Anja je rabila neko samo potrditev, da je pač dobra, da je dobro delala čez zimo. Res je bara današnje etape, bila je zelo nervozna, ampak zdaj, ko vidi, da pač je, da zmoreva, da sem tudi jaz prav, da ji pomagam lahko, ne? In razmišlja čisto drugače zdaj. V zadnjih metrih jima je pri narekovanju tempa pomagala tudi hrvaška moška dvojica Katalenić-Šopić. Pomemben je bil vsak meter, vsaka sekunda. Na koncu je bil občutek dober, uradne potrditve dobrega rezultata pa še ni bilo. Ne vem, čakava, kaj bo, no. Ne vem, bomo videli. Šla smo dobro oba, no. Kaj pa bomo pozdelili, malo. Good race! Good race, good race, very good race. Minute do razglasitve so se vlekle. Dvom, ali je bilo delo res tako dobro opravljeno, kot so govorili občutki, je vendarle tlel v obeh. Po dolgih minutah čakanja Peter vendarle prvi izve novico, ekipa Etis je zmagovalka prologa. Sam niti nisem razmišljal, verjetno se niti ne zavedava sama, sploh jaz ne, no, kaj sva danes naredila. To mislim, da res nekaj velikega. Pač bo mogoče jutri na obeh en dodaten pritisk, ampak ne bova se obremenjevala z drugimi, gledala v sebe, svojo dirko in pomagala en drugemu, se poslušala in dirkala. Ja, also der Sieg bedeutet mir heute schon total viel. Ich habe super viel Training investiert, habe mein Training umgestellt und es fahren einfach viele mit, die sind hier Vollprofis. Ich habe einen ganz normalen Job, arbeite jeden Tag 40, 50 Stunden oder halt in der Woche, meine ich, nicht jeden Tag, aber das ist einfach ein Unterschied zu welchen, die einfach nur trainieren müssen, schlafen müssen und das war's. Ich habe einfach ein ganz normales Leben zu Hause, wo mein Sport halt irgendwie unterkommen muss und der Beruf geht nun mal vor. Und deswegen ist natürlich umso besser, wenn man dann trotzdem vorne mitfahren kann. Ja, also perfekt eigentlich. Zvečer sta Peter in Ani pred 1000-glavo Epikovo družino stopila na najvišjo stopničko. Dvomov ni več, forma je dobra, tako dobra, da lahko upata na uresničitev najvišjih ciljev. Od jutri naprej bosta branila zeleno majico vodilnih v skupnem seštevku med mešanimi dvojicami. Ja, natürlich, weil wir jeden Tag gewinnen und wir werden jeden Tag unser Bestes geben, aber es kann so viel passieren, Defekt oder mal einfach einen schlechten Tag oder wir wissen ja auch nicht, wie die anderen sind bei so langen Etappen. Man kann es einfach noch nicht einschätzen. Ich glaube, wenn mal die ersten 3 Etappen vorbei sind und wir sind am Donnerstag oder am Freitag, dann kann man mehr sagen, ob wir wirklich Chancen haben, wirklich hier als Sieger rauszugehen. Aber wie gesagt, es kann so super viel passieren bei einer Cape Epic. Einmal nicht aufgepasst, mal gestürzt und das Rennen ist aus. Na posestvu Arabela v Robertsonu se Epikov tabor prebuja v prvi pravi tekmovalni dan. Prolog je pozabljen, pred kolesarji je prva etapa, 113 km, skoraj 2500 metri višinske razlike.
V startnih boksih se počasi zbirajo člani elitne skupine, ki se bo na pot podala prva. Prvič v zgodovini dirke bo iz prve vrste ob boku mednarodnih zvezd v majici vodilnega v svoji konkurenci startal tudi Slovenec. Peter Vesel skupaj z Ani Helstern piše zgodovino. Naloga ne bo lahka, zasledovalci so blizu in že vsaka manjša slabost ali težava s kolesom lahko pomeni izgubo majice in prestižnega vodstva. Ani in Peter sta začela hitro, vodilnim v moških kategorijah seveda nista sledila, ampak sta v dolgi kači kolesarjev svoje mesto poiskala med sebi enakimi. In če je bil začetek etape relativno lahek, je v nadaljevanju sledila zelo težka trasa z brutalnimi odseki in zahtevno podlago. Strmi sponi, zelo strmi sponi, tehnični spusti, lahko rečem, da 6 ur na kolesu, da je skus rukal, tresel, skratka, bolj me bolijo roke oziroma ramena, kot pa same noge. Ani je po uvodni uri padla v krizo, iz katere ni našla pravega izhoda. Moč je na neskončnih vzponih, na razriti podlagi ob visoki vlažnosti preprosto odtekala iz njenih mišic. Ja, die erste Stunde war recht schnell, es war alles flach. Vielleicht ein bisschen zu schnell für mich. Am Anfang waren wir auch noch richtig gut dabei. Da war mal das zweite Mixteam. Ja, und dann wurde es immer schlimmer und schlimmer. Also ich hatte einfach keine Energie mehr. Der Peter hat richtig hart gearbeitet. Ja. Le tam, kadarkoli se da, no, pač jaz prevzamem to delo, ker pač vem, da sem močnejši. In pač se ne šparam, ampak dam tudi svoj maksimum od sebe. Ker vidim, da ona, pa ga dam še jaz. Na najbolj strmih odsekih, kjer vožnja ni bila mogoča, je Peter poleg svojega potiskal tudi Anino kolo in ji vsaj malce olajšal napredovanje. Ok, left side again. Downhill, ok? Left side. Pač, da nisem videl, da je Ani imela kar dosti težav, sam sem hotel parkrat so zadevo vse skupaj umiriti, ampak enostavno mi ni dala dihati, skozi je preganjala, peva, po eni strani slabo se počutim, po drugi strani pač sva ga šla dobesedno, kakor se je maksimalno dalo. Svaka čast za to borbenost, ki je res borbala, mislim, maksimalno, kar je mogla in nimam kje očitati. To je v končni fazi zame to najbolj pomembno. Ja, es war heute einfach ein scheiß Tag, aber die anderen Teams haben auch mal scheiß Tage und wie gesagt, abgerechnet wird am Schluss und es ist noch alles drin. Tudi vodilna moška dvojica se je znašla v težkem položaju. Jose Hermida je ob alergični reakciji povsem obnemogel, njegov partner Rudi Van Houts je lahko dramo samo nemočno opazoval. Dvom se je začel pojavljati tudi v glavi vodilne mešane dvojice. Je Ani preveč moči izgubila na sicer odlično odpeljanem prologu ali pa je v ozadju kaj drugega, morda bolezen? Borila sta se do konca, vendarle morala priznati poraz. S prvega sta padla na 4. mesto, a zaostanek za vodilnima le ni bil prevelik, nekaj manj kot 6 minut. Ja, ich bin froh, dass ich einfach nur noch irgendwie ins Ziel gekommen bin. Mich hat es eigentlich gewundert, dass wir nicht mehr Zeit verloren haben. Ich habe eigentlich gedacht, wir haben bestimmt eine halbe Stunde verloren. Ja, aber das Ende ist am Sonntag und morgen greifen wir wieder an. V bistvu na tem KP-Epiku lahko zgubiš pol ure ali pa dobiš zelo hiter.
5-6 well done, guys. He was our leader yesterday. He's about to cross the line. Res brutalna etapa, ki bo zagotovo pustila posledice, a borbeni duh ekipe Etis kljub vsemu ni zapustil. Morgen ist ein neuer Tag. Wir greifen natürlich an. Klar, wir sind noch nicht. Wir können immer noch dazu. Die ersten 4 Teams kämpfen auf jeden Fall um den Gesamtsieg. Und wir haben gestern gezeigt, dass wir dazugehören, dass wir gewinnen können. Und wir probieren es morgen einfach nochmal. Ne obremenjujeva se z drugimi, ne gledava druge, gledala bova sebe, svojo dirko. Spet bova dala se maksimum od sebe, kaj bo pa tu prinesel, bova pa videla jutri spet. Und jetzt kommt mein Freund und mein Vater. Hey, go, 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 go! Jetzt Quebec! Naslednje jutro ni obetalo nič dobrega. Kolesarji so se prebudili v deževno jutro, v mrzlih in vlažnih šotorih, vse povsod blato, dež in mraz. Ani in Peter sta kljub vsemu načrtovala napad. Kot da dež ne bi bil dovolj moker, je trasa dodala še nekaj vode. Če je v suhem vremenu tu dovolj prahu, se je zdaj ta spremenil v sipko blato. Oprema in kolesarji so trpeli, pojavile so se prve tehnične težave, blato je bilo povsod. V takšnih pogojih je Anina moč še hitreje popuščala, na sicer več kot dobrodošlih okrepčilnih postajah, je Peter priznal. Dobro počutimo, tako da če je psa jesno, se dobro počutim, bo fajn. Drselo je brutalno, na enih delih je bilo celo tako, da se kolesa niso vrtela več, in bo treba vse skupaj očistiti in okrog zadnjega pogona in okrog sprednjih vilc je tako zabasalo vse skupaj, da se kolesa niso vrtela. To sem sploh videl takrat, ko sem kolesa rinil na klanc. Michel Miani and Stefano Toffeletti coming through. Fussels and Christoph Fuss from Switzerland as well. A to je del gorsko-kolesarskega športa. Če si v dobri formi in ti oprema služi, potem ti tudi takšne razmere ne morejo do živega. Drugače pa je, če ne gre vse po načrtih. Medtem ko se je Peter odpravil v lov za Ani, je v tehničnem delu postaje obstal svetovni prvak Nino Schurter, ki je na Epiku pričakoval vse kaj drugega. Not to stay in the sofa. All right, and here we have Mira Nelson, Specialized. This is František Robon coming through. Nadaljevanje etape je pomenilo nadaljevanje boja z blatom in traso. Ani je bilo iz kilometra v kilometer težje. Šla sva dosti normalno, dosti hitro. Tudi se držala nekako drugega ali tretjega mesta med mešanimi dvojicami. Na kar je imela pač Ani probleme, je rekla, da se slabo počuti, da težko diha, da nima moči. In potem je bila pač to veliko breme pač na meni, da sem nekako ji pomagal. Bilo je vse skupaj tako švok, da niti ni mogla na same klance poganjati. Tam, ki se normalno ona pelje, pa tudi dosti hiter, je šla peš.
Očitno z Nemko ni vse tako, kot bi moralo biti. Po odličnem pripravljalnem obdobju, ki se je z rezultatom dokazalo v prologu, se v Ani kuha bolezen. Ali gre zgolj za manjšo slabost ali kaj resnejšega? Kaj se lahko zgodi v nadaljevanju? Vprašanja brez odgovorov. Z velikim zaostankom in v vidno slabem stanju je Ani ob Petrovi pomoči zmogla do cilja, a načrti so se začeli podirati kot domine. Sanje o dobrem rezultatu na najpomembnejši dirki sezone so začeli najedati dvomi in boj za gol obstanek v igri. Mein Körper hat keine Lust. I don't know. Warm, schwarzer Tag. Res je bilo težko gledati, da na sajnik je bilo res težko, še najbolj sem se bal na spustih, kako bo. Sem tako preživela, ker sem vedel, da ni moči, da je prazna, da ne more razmišljati in sem videl, da tudi tat ni mogla po nedeljih, ki je šla po spustih dol. In je bilo res strah, ampak pač v bistvu zadnjo 20 km že rekla, da ne bo mogla končati, da je konc. Ne, deva, si bo. Da nekako vse klance sem tudi vodil svoje kot eno koluno, čeprav sem bili klance zvezljivi, ampak dejansko res ne imela močino. Zdaj pa treba popoldne nekaj pokrenuti, malo pa šla do doktorja, pa bom videla, kaj bo. Blato, ki ga je veliko zašlo tudi v telo, k izboljšanju celotnega stanja ni ravno pripomoglo. Med šotori je Ani kazala prve znake resnejše bolezni. Tudi naključnim opazovalcem je postalo jasno, da ne gre za manjšo slabost. Popoldne, sicer namenjeno regeneraciji, se je spremenilo v agonijo in iskanje rešitev. Vložek je bil vsaj za Ani prevelik, da bi kar takoj vrgla puško v koruzo. Obisk zdravnika je poleg poškodovanega kolena potrdil bojazen. Ani je bolna. Dihalne poti so vnete, morda je to začetek česa resnejšega. Odločitev o nadaljevanju dirke je za zdaj še prepuščena njej. Začela sva fantastično, zmago na prologu, pač bilo vse skupaj za neverjetno, kot v sanjah. Pričakovala sva, ne da bova zmagala kaj Pepik, pričakovala sva, da ga bova končala v 3. Ampak, kot vidim sam, tudi drugi imajo težave. Včeraj Hermida zastal več kot 1 uro, pa je imel rumeno majico. Danes Johan Kes je imel včeraj rumeno majico, pa mislim, da je danes prišel 2 minute ali 3 minute pred nama, sta prišla za njih. Tako da moraš enostavno stvari sprejeti. Ne pomaga nič, to je šport, to je kaj Pepik, ki je še toliko težji. Ne sem to, da je problem, lahko se zdravljam, lahko je še nekaj z drugih stvari, oprema, kolo. Se ne da opisati, če ne proba, se ne da opisati.
Budnica z dudami vsak dan točno ob 5. Še v trdi noči se začnejo priprave na nov dan, tabor oživi in postane delovno mravlišče. V slabi uri noč zamenja dan, 2000 šotorov zavetišč pred nočnimi elementi je zapuščenih, kolesarji in spremljevalci so v startnem prostoru. Tam se vendarle pojavi tudi Ani Hellstern. Shit. No sleep. Really? As we also remind everybody about the strip stop that we have. Zjutraj, ko sem zagledal že na koliju, se je bila pač pred mano, pred šotorom, no in sem videl, da pač je pripravljena, pravi, ja, greva, ampak greva počasi, greva v svojem ritmu. Upanje torej ostaja, morda se bolezen vendarle ne bo razvila in če se bo Ani v naslednjih dneh počutila bolje, lahko še vedno upata vsaj na dobro etapno vrstitev. A najprej bo treba pregarati današnjo etapo. 134 km s 1800 metrov višinske razlike, transferna etapa. Po prvih 50 kilometrih na makadamskih cestah se bodo kolesarji povzpeli v rezervat Meloshori, se spustili v dolino reke Riversonderend, izsledili proti toku in se preko Pufadderhilla spustili na posestvo Oaks streljaj iz Greytona. Obeta se najdaljši dan na kolesu. Situacija je bila taka, da smo se dogovorili, da bo začela počasi, dejansko počasi v njenem ritmu. Nisem pritiskal na eno, pa se neko sam povej, ko hiter bova šla počasi, važno je, da se ti pač sestaviš, da vidiva, kaj bo, v bistvu je to etapo končati, rezultat ni pomemben. Približno po 1 uri dirke na uri 15 je nastal prvi problem, ker je rekla, da dvomim, da bo uspela končati etapo, da nima moči, da enostavno ne gre. Sem rekel, lej, pač nadaljujeva, pride do prve ficone, tam sem nekako odločila, kaj bo naredila naprej. Kmalu zatem je bila dejansko taka velika drama, sem se vrnil k strašu. Vstavila se je, stopila s kolesa dol, zaprlo je sapo, ni mogla dihati. Sedla se je ob progo, roke so se ji tresle, jaz sem že mislil pritisniti gumb za nujno pomoč medicinsko, ampak je rekla, da ne, da se bo umirila in da bo nadaljevala. Dejansko je odkublu, pač te je takoj na kolu, jaz to nisem pustil. Vzel sem njeno kolo in ga podival cirka še 5 do 10 minut v klanc. Pol je bil spust, sva nadaljevala naprej. Ista zgodba se je ponovila še enkrat čez pol ure. Takrat, ko je srečala pač svojega fanta in njenega očeta, ko sta naj dohitela. Ob stiku z ožjimi družinskimi člani se je Ani prepustila čustvom, bolezen je dokončno udarila na plano, težave z dihanjem so bile tako hude, da ni mogla nadaljevati. Ne more dihati. Ne more dihati. Ja, es geht schon. Nein, ganz ruhig ist. Ne more dihati. Spet malo. Pazi. Versuch ganz normal zu atmen. Ja, počku. Ajš. Ja, komm. Du fährst schon voraus. No. Langsam machen. Ja, komm, jetzt fahr einfach. Kleine Gang, Anni. Gremo do ficona, pa da vidimo, kaj bo. A nadaljevanje ni prineslo olajšanja, zgolj nadaljevanje agonije in boja z boleznijo. Ani je vsemu navkljub hotela do cilja.
prav bom nadaljevala, je nadaljevala. Potem sem videl, da je 3-krat bruhala s kolesa, v roku pol ure. Potem se je pa nekako zadeva odprla, no. Pol je pa nekako zalaufala, ampak spet sva nadaljevala v svojem ritmu, veliko si mi pomagal. Super, Ani, super. Sem bil ob njej na vetru, ali sem bil pač držal, ali je ona mene držala, ampak sva uspela končati etapo, kar je bilo v bistvu za danes najbolj pomembno. No? Kot velika borka se ni predala, vendar je v njej kar vrelo od čustev, razočaranja, ki ga nikakor ni mogla in ni hotela sprejeti. Moja želja je taka, da jutri končava etapo, čistko v njenem ritmu, kakor si ona želi, počas, kakor je pač treba, pač v bistvu bo to nek dan regeneracije. Potem pa moja želja je pač priti eno etapo v 3 oziroma zmagati, no. Če bi se le dalo delati na tem, da se zmaga etapa. No. Včeraj zvečer, okrog 9. ure, sem dobil od Ani SMS sporočilo, da se počuti zelo v redu, da pač ne bom zjutraj pripravljen, da bova štartala na polno, da misli, da se lahko uvrstiva spet na stopničke ali pa celo zmagava etapo, da pač verjame vse to, da pač ve, da generalno ne more več priti 3, ampak da po etapni zmagi pa lahko še zmeraj poseževa, ne. Sam sem bil zelo presenečen na tem SMS sporočilom, no, ampak obenem tudi zadovoljen in vesel, tako da sem se nekako že psihično pripravil na jutro in na to pač, koliko bo treba pregarati. Gestern Abend dann relativ früh gegessen, ausgeruht und sie hat sich echt gut gefühlt. Und heute Nacht wurde es von Stunde zu Stunde schlechter. Also, sie hat Halsschmerzen gekriegt, Atemnot, Kopfschmerzen. Ich glaube, sie hat auch jetzt Temperatur, also leichtes Fieber. Und heute Morgen ging dann gar nichts mehr. Konnte nicht schlafen. Und dann kam natürlich auch das Mentale dazu. Ist völlig fertig, total enttäuscht, aggressiv. Also ist schon ein bisschen schwierig im Moment mit ihr umzugehen. Zjutraj, pač ob 6. sem prišel na zajtrk, dejansko je bilo vse obrnjeno na glavo. Anja je sedela s svojimi starši za mizo, zelo žalostna. Pač rekla je, da je tako bolna, da enostavno ne more štartati. Sam sem mu poskušal nekako potolažiti, reči, da pač ni nič hudega, ampak enostavno ni nič pomagalo. No. Situacija je taka, da sem z Anjo govoril zdaj, Anja je gotova, ne. Tudi ne vem, če bo šla na štart sploh z mano. Ker pač se jaz to razumem, da je slabe volje, da je pač dela vse narobe, vem, da je težko sprejeti, no, ampak jaz upam, da vsaj pride, no. Dala mi je rekel, da je v bistvu mogla bi, no. Jaz sem mi rekel, da pač mogla bi, no, da so taka pravila, ne vem, kaj bo. Da vidim, je tudi Tomas bolana, ne, tudi ima vročino in nemaš kaj, pač sprejeti moraš, jaz ne vem, kaj čaka mene jutri, pa naslednje dni, zaenkrat sem v redu, ampak ko spravim zmeri, tak je pepik. Toliko ljudi na kupu, toliko tega, toliko konga, mislim, stres preki greš. Stres med dirko, 6 ur na kolesu, se nabere. Ich habe gesehen, was sie den ganzen Winter gemacht hat. Bei Regen gefahren, bei Schnee gefahren, am Abend immer noch im Spinningraum, auf der Rolle, ewig, gleichzeitig noch 40 Stunden gearbeitet. Sie hat schon unheimlich viel investiert und sie wollte unbedingt, nach dem letzten Jahr, wo sie so viel Pech hatte, unbedingt Top 3 fahren. Und ich denke auch, sie war gut vorbereitet, sie kann nicht mehr tun, das war das Maximum. Mehr ist nicht drin als Hobbysportler.
Le športnik sam ve, čemu vse se je moral v življenju odpovedati, koliko je moral pregarati, koliko vložiti v to, da je sploh lahko začel načrtovati sanje. In ko se te sanje zaradi zunanjih dejavnikov zrušijo, je razočaranje še toliko težje sprejeti. Anje je boj tokrat izgubila, psihično se je dotaknila dna. Einfach nur richtig scheiße gelaufen für mich. Ich war den ganzen Winter nicht krank und dann komme ich her, eigentlich eine richtig gute Form und eigentlich schon nach Montag habe ich mich nicht mehr richtig gut gefühlt. Und nach Dienstag war es eigentlich schon vorbei, da hat es mir komplett einen Stecker gezogen und selbst wenn ich gewollt hätte, ich wäre nicht durchgekommen, keine Chance. Sem pri tem zmeri nekako dirkati na rezultat, včasih rata, včasih ne. Zdaj pač letos ni, razen te prve etape, ki je bila res pač fantastična. Pomeni pa tudi nekaj, da pač končaš KP Epica, ne. To bo moj 5., če bo vse prav, ne. A znova z grenkim priokusom, potem ko je leta 2011 z Yvonne Kraft osvojil skupno 3. mesto, so bolj ali manj sledila leta razočaranj. Veliko sem razmišljal že na samem štartu, kaj naj sploh naredim, kako ne grem počasno, ne grem hiter. Pač hotel sem se skupaj pozabiti na tanjene težave, na to, da nisem več v igri. Pač bilo mi je hudo in bistveno lažje mi je bilo, da sem bil skoncentriran na samo progo, na svojo hitrost, na vse, kar sem videl pred sabo, kot pa na to, da bi razmišljal o tem, kaj se je pa zgodilo. Peter Vesel je že od leta 2012 član kluba Amamubesi v zolujščini Levjega ponosa, v katerem so le kolesarji, ki so preizkušnjo končali vsaj 3-krat. In takih ni veliko. Letos je razočaranje doživelo še posebej veliko udeležencev. Oh no, another major casualty of the day. Charisse Dunder receives medical attention. It looks like the reigning Cycle Tour champion and Theo Bluchner's race is done. I'm super disappointed. Coming here maybe with the shape of my life. Up that badly. Yeah, that's life. Huh? I don't know what to think. I try to be not emotional, but that race means a lot for me. I did a lot for the preparation, and now like half a year of serious preparation just gone. Priti do cilja je že samo po sebi velik dosežek. Letos je bilo med drugim pomembno tudi to, da nisi zbolel ali se poškodoval. We've had more patients than we had last year. So yesterday was almost a record day. We had 420 patients in the tent. And it's a mixture of things. We've seen lots of saddle sores. We've seen lots of joints, ligaments, injuries. We've seen a few fractures, clavicles. And then we've had 1 or 2 patients that we've had to send to hospital, a gentleman with a heart complaint and a gentleman that fell from a height. Zaradi slabega vremena, ki ga organizatorji ne pomnijo, je bilo posebej veliko bolezni dihal, ogromno je bilo tudi želodčnih težav in težav s prebavili. I think there's a combination of factors that cause that. I think to a degree
the riders stay, in tents, and the hand washing and the chemical toilets, that's not ideal for gut health. And then also a lot of people take lots of goos and gels with high sugar content. So in the beginning they might get an infectious diarrhea, that might be one thing, but as they go on in the race, if they don't get an infection, people who use a lot of gels and goos often get quite a lot of gastric distress. And if they had to eat food and drink sort of normal low carbohydrate solutions, then they do better. Jaz sem se odločil, da vzamem s sabo še številko Dani, tako da bo tudi ona videla, da sem z njo, da mi je žal, ker je zbolela in mogoče bo tudi mi lažje, bomo videli. Jaz sem tak človek, da vedno svojemu partnerju, sotekmovalcu želim pomagati, stojim ob njemu kot dobrih, kot slabih trenutkih. Zato sem tudi hotel Ani s tem pokazati, da sem z njo, da mi ni vseeno, kar se je zgodilo. Peter Vesel je brez težav dokončal tudi svoj 5. Cape Epic, dokazal, da sodi med najvzdržljivejše in najbolje pripravljene v svoji kategoriji, da si zasluži biti član levjega krdela. Vsak Cape Epic pusti neizbrisne sledi, a kot ime rta na najbolj jugozahodni točki Afrike tudi upanje. Upanje in za navadne smrtnike velikokrat nerazumljivo željo po vrnitvi, po novem in novem dokazovanju, pa čeprav je razočaranje še tako veliko. Also mein erster Moment, wie gesagt, sagt, ich will nie mehr Rad fahren. Das ist mir einfach, das ist so zeitaufwendig und man investiert zu viel und dann klappt es einfach nicht. Und es wäre halt die Chance dieses Jahr gewesen. Aber ich glaube, wenn einfach eine gewisse Zeit vergangen war und man sieht den ersten Tag, dass man einmal im lila Trikot war und man weiß eigentlich, man hat die Möglichkeit wirklich das Ding hier abzuschießen. Ja, ich denke schon, dass ich mit dem Peter eventuell wieder zurückkomme, ja, und dass wir es dann halt noch mal ein drittes Mal versuchen. Alle guten Dinge sind 3 und irgendwie so aufzuhören wäre auch schade. Aber ich brauche erst mal Zeit für mich. Poglavno me hodi zdaj vse sortno. Prvo me hodi poglavno tudi, da bi naslednje leto spet prišel. To je spet ena dodatna želja. Kar se tiče partnerke, če se bomo zmenili prav, če bo vse v redu, jaz bi naražil, da ostaneva zadnji skupaj, ker v bistvu nisva slaba ekipa, sva zelo dobra ekipa, dobro delava. Dejstvo je, da nekatere stvari bo treba spremeniti, se dogovoriti, ampak sva sposobna, mislim, da tudi zmagati Cape Epic.